Srčno pozdravljeni na današnji novinarski konferenci, ki smo jo sklicali z namenom, da malo napovemo dogodke, ki bodo nekako osrednja nit v naši občini v letošnjem letu. In seveda, ker je to letošnje leto pri nas, vse tako je zamišljeno, posvečeno življenju in delu Zdenke Serajnik, mi dovolite, da v naši sredi pozdravim moje sogovornike na današnji uvodni, oziroma na tej novinarski konferenci, gospod Tanja Ozvatič, ravnateljica Celjske Mohorjeve družbe, in pa še dva gospoda, ki sta pomembno prispevala k temu, da imamo se danes v bistvu o tem, kaj pogovarjati. To je dr. Slavko Krajnc, župnik na Prihovi, tudi profesor, ki bo predstavil znanstveni simpozij in pa tudi monografijo na to temo. In pa seveda gospoda Martina Brzdovnika, ki je pa vso to zgodbo začel z enim enostavnim vprašanjem takrat, sam Bog ve, kaj je bilo vse v tej hiši, od te pisne zapuščine. In seveda, da ne bi ostalo pri tem vprašanju, smo se potem potrudili in našli povezavo do osebe, kjer je ta pisna zapuščina Zdenke Serajnik se tudi nahajala. In v naši sredi pozdravljam gospod Nado Serajnik Sraka, ki je potem skupaj s svojim možem, zdaj pa že nekaj leto tega, pripeljala in v bistvu to pisno zapuščino podarila lokalni skupnosti, da lahko iz te zapuščine najde še marsikaj, kar je bilo do takrat nekako skrivnost. In pa še posebej sem danes vesel, da je v naši sredi tudi gospod Pušavec, ki je uredil, zbral vse, kar se nahaja v tele knjigi, po kateri bo nekoliko več besed kasneje. To je avtorica Teja Schreiber-Gamelin, prijateljica Alme Karlin in hkrati tudi prijateljica Zdenke Serajnik, o tem pa smo mi seveda zvedeli kasneje, že po njeni smrti, namreč ta knjiga Dvoje življenje, en cilj, to je rezultat teh, kar se je izkopalo iz te zapuščine in tudi danes ena zanimiva predstavitev življenja v tistem času in tudi predstavitev pogledov na življenje. Mogoče bi jaz na tej točki utihno, če ravno to ni moja vrlina, da sem bolj tiho, pa bi predal besedo gospodu dr. Slavku Krajncu, da malo predstavi, kaj pa je namen v bistvu tega znanstvenega simpozija, ki bo v jesenskem času, nekako smo rekli, okrog 20. 22. oktobra, se je odvijal v naših krajih. Izvolite. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni vsi, v prvi vrsti župan, gospod Miran, potem tudi dekan, naše dekanije, Peter Leskovar, novinarji in raziskovalci tudi. Posebej pa še sem seveda vesel, da imamo vsaj nekoga iz šlahte Serajnikov in to gospod Nada. Takole, jaz sem bolj sramežljiv, zato sem se še tudi nekaj prenesel zraven, da se lahko malo skrivam. No ja, to je samo za pokušino, malo za oči, vse drugo bo pa bolj za srce in za raziskovanje. Torej, najprej morda ideja o znanstvenem simpoziju, seveda po naključju sem prišel do tega, če tudi sem že nekaj slišal, da je nekoč bila neka Zdenka Serajnik, ki je veliko pisala razne pesmi in podobne stvari, ki je rada hodila na Prihovo iz Konjic. Takšne stvari mi je povedala gospodinja, ki ima tudi danes, mislim sedaj, okrog 95 let in je zelo še pri stvari in je res bila zelo povezana tudi, ker se je Zdenka tudi vedno oglasila v župnišču. No, in tako, da mi trezita gospodinja znaše marsikaj povedati.
No ja, ideja o simpoziju pa je prišla seveda od Martina po naključju, ne vem kako to, da me je poklical, še danes ne vem, ampak in mi je potem pač, zaradi arhiva me je verjetno poklical, da bi dali mnoge stvari od Zdenke Serajnik v Maribor, v arhiv. In seveda jaz imam veliko izkušenj iz arhivov, namreč, ko neka stvar pride v arhiv, je zaplombirana. Ne smeš fotokopirati, ne smeš odnesti ven, moraš tam biti praktično, kar pa je to nemogoče, ko sem delal simpozij, ko sem organiziral simpozij o Jakobu Gomilšaku. Žal vsi poznate pesem Slovenec sem, pravim žal, vsi poznate pesem Slovenec sem pod imenom, kdo je napisal? Ipavec. No, tako je, to je ta žalost, da vsi poznamo pod tem imenom, ampak te pesme Ipavec ni napisal, ampak jo je uglasbil. In vse posod pravijo, da je to on napisal. Je pa napisal to pesem iz moje župnije, rodne župnije iz Biša, oziroma župnije Trnovska vas Sveti Wolfgang, torej Jakob Gomilšak. No ja, tako sem tudi nekaj stvari torej, zvedel in sem vesel, da smo se začela pogovarjati in smo takoj dejal, ne, preden gre v Maribor, naj gre preko Prihove ta arhiv. No ja, in potem sem se jaz seveda, kaj me je vodilo k temu, da bi organizirali znanstveni simpozij, najprej zavest, da gre za našo Franko. Potem drugič, njena dela so povsem neodkrita, nepoznana, neovrednotena in če grejo v arhiv, Bog ve, kdo bo to kdaj bral ali se s tem ukvarjal. Seveda, tretji neki vzgib notranji, pa beremo seveda v Svetem pismu, kjer je rečeno, častiti hočem vrle može, jaz bom dodal še žene, naše rodovine, pravi modri sirah. In v peti kitici pravi, izumili so pesmi po pravilih, napisali modre izreke, na veke ostane njih spomin, a njihovo ime živi od roda do roda. Ljudstva bodo pripovedovala o njihovi modrosti, občestvo bo oznanjalo njihovo hvalo. Zdi se mi, da ta modri sirah pred stoletji in stoletji opisuje tudi našo Zdenko Serajnik in zato je prav, da pristopimo seveda znanstveni o vrednotenju njenih del. In še ena stvar, ki me je ob tej želji po simpoziju presenetila, pa je seveda župan Miran Gorinšek, ki je pri tem načrtovanju, pri teh prvih zgibih in torej načrtovanjih izrazil veliko navdušenje in to človeka seveda dodatno ogreje za določeno stvar. Kar zadeva organizatorja sedaj tega simpozija, seveda želimo to izvesti tudi v sklopu ali nekako počastnim vodstvom teološke fakultete, občine Slovenske Konjice, občine Oplotnica, župnije Slovenske Konjice in župnije Prihova. Kar zadeva datum, vam je več ali manj znan, kraj simpozija pa tudi en dan Slovenske Konjice, prvi dan, drugi Oplotnica in tretji Prihova.
Namen simpozija oziroma raziskovanja je verjetno osrednja misel te predstavitve. Namreč prvič, znanstvenim simpozijem in znanstveno monografijo želimo najprej dvigniti našo rojakinjo iz množice zamolčanih in jo postaviti na tisto mesto, ki gre po njenem plemenitem življenju in ustvarjanju. Potem verjamem, da bo simpozij spodbudil tudi tiste, ki so odgovorni, da bi Zdenka Serajnik bila vključena v slovenski bibliografski leksikon. In zastavljam si vprašanje, kaj bi bil slovenski narod brez Prešerna, Slomška, Cankarja, Župantiča, Balantiča in tako naprej? In kaj bi bili Prihovčani brez, ali pa tudi Konjičani brez Zdenke Serajnik in mnogih seveda drugih? Namen raziskovalnega dela je tudi v tem, da bi bila lepota in sporočilo Serajnikovih pesmi in drugih stvaritev zapisana v našo notranjost. Da bi znali tudi iz tega živeti. Da bi se znali bogatiti s tem, kar je zapisala. Njene pesmi so en sam dialog z Bogom. In tu se kaže neizmerna vera in doživljanje Božje navzočnosti. In ko berem njene pesmi, se nehote zmeraj spomnim tiste zanimive misli Tagoreja, ki pravi, kakor noč, ki v žalostnem mraku razkriva željo po luči, tako ostaja globoko v mojem srcu krik. Potrebujem te, samo tebe, moj Bog. Gre za nenehni krik duše, ki želi nenehno govoriti z Bogom. To je nekaj najizmerno globokega, zvero prepojene. Seveda, Zdenka Serajnik pa ni samo religiozna pesnica, ampak tudi, narodno zavedna. Naprimer, njena pesem Domovina, moja mati. Je neke vrste češčenje, ali češčenje, rečemo v liturgiji, češčenje domovine. Ali lahko tudi imenujemo Neves pod Triglavom. Torej, pesem, ki nikoga ne izključuje, saj pravi zadnji kitici, naše matere, očetje, bratje, sestre, vsi rodovi, posvečeni ste sadovi iz ljubezni ene rast. Podobno kot Prešernova, žive naj vsi narodi, ki jih repene dočaka dan in tako naprej. Torej pesem, v kateri izpove, da nikogar ne odklanja, ampak vse zbira pod ljubezen z veliko začetnico seveda. In tako nas spodbuja k tej narodno zavedni drži in pokončnosti Slovenca. In tako si, verjamem, njene pesmi zaslužijo več kot simpozij. In upam, da bo tudi to samo prvi korak do spoznavanja Zdenke Serajnik. Skratka, simpozij želi uvrstiti Zdenko Serajnik med zaslužene osebnosti naše kulturne in narodne samobitnosti in zaveste. Četrtič,
dosedanje korake, mimo grede, ureditev in fotokopiranje gradiva, seveda gospod Martin mi je prinesel, ne vem, ali je 20, 25 ali več teh škatel, več ali manj že po neki tematike, seveda več ali manj. Seveda, ker pa takšnih 25 ali več škatel, to, tega bi se vsak ustrašil. In kako pristopiti? Naj vam povem eno izkušnjo, ko sem delal, organiziral ta simpozij o Jakobu Gomiršaku. Seveda, večina del je on objavil in so seveda objavljene, vendar v starih časopisih, ki jih ne smeš fotokopirati in podobno. In v Mariboru sem prosil, da mi fotokopirajo. Vse vam bom plačal. Samo fotokopirajte me. So rekli, nikakor, po zakonu ne smemo in to se uničuje. Pa sem jim dejal, v redu, jaz organiziram simpozij, 20 strokovnjakov, raziskovalcev bo prišlo sem in vsak bo to listal in iskal. Kaj menite? Teh 20 raziskovalcev ne bo bolj uničilo tega gradiva, kakor če vi, ne bom se dotaknil, vi fotokopirate to gradivo. In seveda je potem šlo do direktorja in koga vse in se mi potem fotokopirali. Ne? Želim pač povedati, da sem kakor takrat so gradivo nekako pripravil in da ima raziskovalec, da ne bo izgubljal časa, živcev tudi denarja in podobne stvari. Zato sem se takoj nekako začrtal, da moram pripraviti neko gradivo in to je seveda samo so štirje takšne zvezke, sicer pa jih je 12 vsega. Seveda danes znova, ker mi je neke stvari še pozneje prinesel, odkrivam še zvezke, predvsem poezije in sonetov, cela vrsta raznih stvari je, nekaj zvezkov sem že odnesel sestri, da že prepisuje, tako da predvsem določene te stvari, kot so to soneti, to je vse prepisano. Tako da, in tudi na spletu večina že, tako da lahko raziskovalci nekako lažje pristopijo k samemu gradivo in zato sem tudi to sem prenesel za oči malo, kaj je bilo narejenega. Seveda potem sem iskal raziskovalce, predvsem ja, poslal sem enih 30 ali več prošen, ampak zdaj nekako okrog 20 je ustaljeno, več ali manj, ali pa mogoče 22, kakorkoli že, bo prispevkov in nimam pa še seveda povsem izpopolnjenih naslovov in tako naprej. Ja. Potem smo nekako določili termine, kdaj morajo oddati naslove, to bi že morali, razprave, sestavim razprave in podobno, določili čas za recenzije, pripravo monografije, tiskanje in tako naprej. Skratka, več ali manj poteka po načrtu, kako smo si ga zastavili. In končno raziskovalci Sarajnikovi del so tako iz Slovenije seveda, mnogi iz Avstrije, ali nekateri, pardon, iz Avstrije niso potem pristopili, čeravno so nekako v začetku pokazali zanimanje, med tem je tudi dosti drugi bilo, ja seveda tudi iz Slovenije, pa potem niso seveda, no, pa še imamo enega raziskovalca tudi, ki se nahaja oziroma živi v Carigradu oziroma v Turčiji. Ja, seveda, tu so pač Univerza Ljubljana in Maribor in različne fakultete.
Toliko potem je to okvirni seznam raziskovalcev in izbranih tem in seveda to, če koga zanima, lahko tudi potem to gradivo, kar sem zdaj več ali manj povedal, predstavijo, lahko tudi dobi. Hvala lepa. Hvala lepa doktorju Slavku Krajncu za izčrpno poročilo o tem, kje smo sedaj in pa seveda za kakšne dve leti, po mojem mnenju dve leti truda pri organizaciji in pri samem njegovem delu, vloženem delu času, zato da imamo danes sliko, kje smo in da imamo kaj pokazati. Zdaj pa predlagam, da nam gospod Martin Brzdovnik, ki je pravzaprav pobudnik vsega tega dogajanja, spregovori nekaj besed o pesmih, to, kar je bilo že pred par leti narejeno, in pa tudi malo oriše načrt dogodkov za letošnje leto, da bomo prišli do tistega 20. oktobra. Hvala za besedo. Leta 2011 smo naredili prvi korak, ko smo izdali tale zbornik, kjer smo poiskali, kjer vse se je Zdenka Sarajnik pač izkazala, kjer je kaj objavljala. Tukaj je več avtorjev. To je bil ta prvi začetek, da pokažemo, kaj vse je. Seveda pa ta knjiga ni tisto, kar pričakujemo sedaj od simpozija, ki bo pa vse to njeno delo tudi ovrednotilo. Mnogo kaj še najde, tudi mi smo v tem času še nekaj pesmi našli. Ko govorimo o teh pesmih, predvsem tukaj mislim na notno zbirko, ki je bila takrat del tega zbornika 18. zborovskih skladb. Namreč leta časa življenja Zdenke Sarajnik se je veliko njenih pesmi pelo v liturgiji, predvsem tukaj. Tukaj je zbranih 18 skladb, v tem času pa smo še poiskali oziroma našli še dodatnih 18. 12 jih je napisal pokojni Vladimir Pirih, ki je nedavno umrl. On je tudi avtor te skladbe Domovina, ki je pojel zbor iz Zrečnih Vodovnik. In ta je tudi edina, on je tako rekel, svetla v tej zbirki liturgičnih pesmi. Takrat smo izpustili dve pesmi avtorja Zapošnika, ki je tukaj Kolica Kapran in pesmi so iz tistega časa, seveda pod pseudonimom Serafina. Tako se je ona tudi včasih podpisala in ker pa jaz seveda nisem zborov vodja, nas je na to upozoril Matej Podstenšek, ki je nam na Vinjevi gori goreja orge, je rekel, veš kaj, še dve pesmi ti lahko jaz pošlem in so seveda objavljeni v kakšni pesmarici. In kot zadnja je pa kantata, gospodo Slavko sem to že dal danes, vam da pokažem. To pa je bila izvedena 27. novembra, takrat, ko smo v Zrečah imeli koncert dekanijskih krskih zborov, tako da nismo mogli tja, krsna izvedba kantate na besedilo Zdenke Sarajnik, glasbo pa Jože Troški, tudi sicer veliko odlazbil njenih pesmi. Upam, da bomo mogoče celo uspeli ta mogočni zbor z orkestra in solisti tudi pridobiti v Konice, bi bilo zanimivo slišati. Je pa seveda to pesem o Petrovški Materjo Božji. Vi veste, da je Zdenka Sarajnik veliko iz takšnih ali drugačnih razlogov hodila k maši Celje, Ptuj, Maribor, tudi Zreče, Petrovče, ne? In kamorkoli je šla, je seveda pustila svoj pečat, svoje pesmi, Petrovčak zelo, veliko pesmi se najde, tudi na Prihovo, seveda tam, kjer je bila rojena, tudi v Prihovški Materjo Božji so pesmi. Zdaj, naš načrt je, da bi dali zborov vodjem v roke materijale. Bolj kot ne je že to v elektronski obliki, se to že lahko dobi, vseeno pa se mi zdi, da bi 18 novih pesmi bilo le neka dodana vrednost v tem letu, ko
bo tudi išla ta monografija, upam, da ne bo preveč, no. Zdaj, da tisto iskreno povem, kakega dobrotnika še nismo našli, za ta del, ki pa res ni veliki, mislim, da okoli 1500 evrov, pride po natis tega, te knjižnice. Upam, no, da bo, bomo to uspeli do konca leta, če ne pa začetku drugega. Skratka, na črtu je, da to izdamo. Glede, mi smo vseeno ta organizacijski odbor, ko smo se pri gospodu županu dobivali, rekli, da bi bilo prav, če bi še poleg tega simpozija, ki je središče, ki je višek vsega tega, ne, bila tudi kakšna dogajanja čez leto, da bi tako se malo tudi duhovno pripravili na te stvari. In že prva priložnost bo ob njenem smrtnem dnevu, tukaj konica, upam, da bo, če druga ne, se bomo zbrali pri maši. Potem imamo tukaj v Škomerski hiši, kjer smo pravzaprav odkrili Zdenko Sarajni, kjer se je ta zgodba začela tako odvijati do današnjega dne. Bomo ji posvetili literarni večer, ki pa je 1. aprila, pa bo vseeno, ne? Sobota je to. Bomo tam tudi zapeli kakšno njeno pesem, predvsem pa recitirali in se spominjali nje, ko je nekaj, oziroma kakšno leto ali dve prej, 2001, mislim, da je bila na Skomorju in v svojem prvem literarnem večeru, pa tudi zadnjem. Potem bi bil en tak lep pohod, seveda po letnih mesecih, oziroma po lanskih mesecih. Prejšnji smo šli iz Prihove v Konic, zdaj bi šli pa obratno, iz Konic v Priho, gospod Slavko rekel, da nas bo veseljem sprejel. Tako. Tako. In to je bil tak pohod. Ne bo težak, ne, čez Škavce tam, ni daleč. Med potjo bomo tudi kaj še našli, kakšne kmetije, kjer se bomo lahko ustavili. Repitev. Ja. To, gledajte, pravzaprav je ta spisek še tudi odprt. Mi smo to povedali tudi drugim, Konica, tudi v Zreča. Jaz verjamem, da se še bo kaj našlo, da bi tako pripravljali na 20. oktober, ko pa bo res tu Konica, ne vem, ali te sobi, ali te druge, to še nismo rekli, ne, se srečali pa odkrili Zdenko Sarajni še nekoliko bolj poglobljeno. Kaj več, jaz ne bi mogoče še bilo kaj prašal, pove. Je pa res, da se nekatere stvari so se še nam že zgodile, to bo pa naslednja točka verjetno že v lanskem letu, ne, tako da smo že pravzaprav lani začeli malo pripravo na ta del, ki ga bomo zdaj odkrili. Hvala. Prav, hvala lepa gospodu Mrzdovniku. Zdaj je pa kar predal besedo gospe Tanji Ozvatič, ravnateljici Celjske Mohorjeve družbe, da pove kaj več o tem, kar je bilo rečeno, da je že lani zagledalo luč sveta, dvoje življenje, en cilj. Izvolite, posebnost je prav gotovo in če ne bi bilo, kot sem dejal, Martina, pa gospe Nade, tudi ne bi imeli tele knjigice. Izvolite. Ja, res je, že v letu 2005 pravzaprav je gospod Mrzdovnik, mislim, da prav navdušeno a sva se lanskem letu srečala, skratka pripovedoval o gospe Zdenki Sarajnik, takrat mi je Tihe rože tudi prinesel njene in vem, da sem se ne tako lepo sliko o tej gospe narisala, no, je me tako pritegnila. Še pred tem pa smo na pobudo gospoda Marjana Pošavca se začeli pogovarjati o knjigi Dvoje življenj, en cilj. Nekako potem v dogovorih s gospodom županom smo celotno sliko dobili, zakaj gre. Celjska Mohorjeva družba, tudi kot najstarejša slovenska založba v letošnjem letu nekako obeležuje Plečnikovo leto, pa Krekovo leto,
pa stoletnico Majniške deklaracije s svojimi publikacijami in smo res zelo veseli, da smo lahko tudi del leta Zdenke Serajnik, mogoče na posreden način in knjiga je išla konec prejšnjega leta, ampak vendarle, torej dvoje življenj, en cilj izpod peresa Teje Gamelin Schreiber, ki jo je pa prevedla gospa Zdenka Serajnik. Mislim, da je bila 5 let starejša, pa mlajša od gospe Teje in spoznali ste se prav pri tretjem redu svetega Frančiška in tisto, kar ste prej omenili, da so vse njene pesmi nekako dialog z Bogom, je pravzaprav tudi ta roman, tako sem ga jaz doživela in tako tudi Teja Schreiber Gamelin nekje v začetku piše, ne, dialog z Bogom ali pa nam skuša v njem pokazati, kako so ljudje hodili svojo pot, kako so odkrivali svoj odnos do Boga in do življenja, se v njih odseva košček človeške usode nasploh, veliko hrepenenje, iskanje, odkrivanje. Tejo Gamelin Schreiber ponavadi poznamo kot tisto ta drugo, ki je živela z Almo Karlin. In tako kot mogoče gospa Zdenka ni bila prav čas prepoznana in je lepo, da se vse to zdaj v tem času dogaja, mislim, da bomo tudi v tej Gamelin Schreiber tudi s pomočjo rokopisa, ki se je ohranil, ki ga je tudi gospa Zdenka dobro poznala in ga je tudi prevedla iz nemščine, mislim, da leta 1973, spoznali Tejo Gamelin tudi po drugi plati, torej tudi kot slikarko in pa sedaj tudi kot pisateljico. Tisto, kar želim mogoče poudariti, je, da knjiga je v prvi vrsti leposlovno delo. Je roman o življenju dveh ljudi, Archibalda, angleškega vojvode in Benedikte, pastorjeve hčere, ki naj bi bila v brojstvu zamenjana. Seveda v zgodbi Benedikte, Dite spremljamo ali pa želimo videti ali pa prepoznavamo elemente življenja Teje Schreiber, kaj je res, kaj ni res, kaj je njena domišljija, kaj so pa bile njene spretnosti, danosti. S tem se je pa veliko ukvarjala že gospa Barbara Trnovec, ki je tudi v Pokrajinskem muzeju Celje pripravila razstavo o Teji Schreiber Gamelin in je ta čas tudi še na voljo. Tam lahko vidite tudi izvirni rokopis te knjige in pa seveda gospod Marjan Pušavec, ki tako Tejo kot Almo zelo dobro pozna, pa bi predlagala, da kar sam kako besedo o tem reče. On je tisti, ki je rokopis nekako odkril oziroma tudi prepisal, knjigo uredil, naredil redakcijo in se seveda tako z vsemi, ki so bili z gospod Serajnikovo kot z gospod Tejo še povezani, dobro pozna. Pa bi vas kar prosila, če pridete, pa nam kakšno stvar še povezali. Dobro, tudi v mojem imenu, torej Zdenka Serajnik, Alma Karlin pa Teja Schreiber Gamelin. V tem primeru, oziroma to bom moral povedati, najprej za izhodišče. Ko sem dobil priložnost, da sem pri Martinu doma si lahko ogledal podrobneje, torej z Rokuštino Zdenke Serajnik, pač takrat ni tako rejena, kot je potem gospod Kranjc uredil, no, sem v njej odkril marsikaj zanimivega, no, najbolj interesantno in enosebno je pa bil ta torej, originalen kopis prevoda, rečemo temu tako romansirane autobiografije Teje Schreiber Gamelin. Zakaj pravim, da sem bil vesel originalnega tipkopisa? Namreč je tam pred 13-12 leti mi je upokojena kolegica v knjižnici, Alma Kornič, v celjski knjižnici, enkrat prinesla pač nek zvezek, debel vezan v neko platno, no, in je rekla, no, vi se ukvarjate za mno, da vi nikoli vas bo pa zanimalo, ne. No, in seveda sem pograbil in potem počasno pismo začel brati, ne, vse težave z branjem, ker je bilo, bom rekel, pač to ni neka strašna literatura, no, ampak zadeva je postala zanimiva nekje tam na dobri polovici knjige, ko Teja, torej po, bom rekel, po svoji življenjski izkušnji oziroma na svoji življenjski poti vzpostavili stik z Almo Karlin. Najprej pisemski,
No in potem jo Jarna povodila v Celje in te je šrata je leta 31 prvič prišla v Celje kamni na obisk. Ostala je, mislim, da nekaj mesec pa pol, kaj takega, oziroma tri tedne. Potem se je vrnila Teja nazaj v Nemčijo, kjer je pa doma, oziroma na Švedsko, kjer je študirala v Štokholm, kjer je študirala slikarstvo. Ampak ti pisemski stiki so ostali intenzivni med Tejo in Arno in Teja se je potem trikrat vračala v Celje za daljše obdobje, dokler se ni potem odločila in leta 34. Se v Celje zastavno preselila in postala torej družabnica, gospodinja, redaktorica, lektorica, prva bralka Andinih del. To življenje v tvoje je seveda trajalo do Andine smrti, januarja leta 1950. Teja se je pa potem odločila, da bo ostala v Jugoslaviji, pač takratni, dobila je državljanstvo, zaradi svoje nesrutne drugo svetovno vojno, je pridobila tudi partizansko pokojnino, pa se je temu reklo, no in tako je potem lahko preživela in je od tega živela pravzaprav do konca svojega življenja, umrla je leta 1988. Kot je bilo že rečeno, pred njenoj, sta se Teja in pa Zdenka Zeranjik srečali, predpostavljam, no, tudi iz njih nekaj ohranjenih pisem, je tako sklepat, torej sta se seznanili kot obe sotrudnici, pripadnici torej tega tretjega reda svetega Frančiška. Pravzaprav moram še to povedati, da o tej relaciji Serajnikova, Šrajderjeva, Karlinova sem napisal en sestavek za ta zbornik Tihe Rože Zdenke Serajnik. No in zdaj za prihajajoči simpozij bom to zadevo pač razširil in jo poglobil. Namreč, o tem prijateljevanju Serajnikova, Šrajderjeva je torej sigurno Teja torej Serajnikovo najprej seznanila in jo potem navdušila za literaturo Arne Karlin. Namreč moramo vedeti, to so bila 60. leta in prva prevedena Arnina knjiga v slovenski jezik je pa išla šele leta 1969. Prvi del njenega potopisa Samotno potovanje. Torej, do takrat praktično, bom rekel, slovenska javnost o Anni Karlin ni vedela, praktično nič. Ne? No, ta knjiga je potem odprla svoje, predpostavljam, da se je tudi Serajnikova potem začela bolj zanimati. Zanjo predvsem je to pomembno to, ne? Da v času prijateljevanja Serajnikove in pa Šrajderjeve je Teja imela Annino pisateljsko zapuščino še v svojih rokah. Ne? To je predala Narodni univerzitetni knjižnici šele v sredini 70-ih let. Pomembno je zdaj povedati tole, to, da je imela vpogled Serajnikova v celotno zapuščino in je seveda potem iz te zapuščine izbirala zase verjetno interesantne odlomke in jih je prevedla, predvsem iz drugega dela potopisa, ki je šele leta 1996 išel pod naslovom istega izdali Urok Južnega morja, to je tako drugi del tega slovnika potopisa. In v zapuščini Serajnikove sem odkril, da je posamezne dele tega potopisa že Serajnikova prevedla. Ampak v knjigi to ni šlo, ona je potem te svoje prevode objavljala največ v držaški reviji Latika. Tale knjiga Dvoje življenje, en cilj, pravzaprav najobsežnejši in zdaj objavljeni prevod Zdenke Serajnik. Kot je bilo že rečeno, te je to začela pisati konec 60-ih let. Gre v bistvu za ene sorte autobiografijo, pravimo, da je romansirana, ter že gospa Damja je povedala, v tem pisanju so stvari, ki so, bom rekel, na meji verjetnega že določenega. Ne? No, ampak vendarle smemo glede na to, bom rekel, na ta
opis realnega časa in krajo, ne, ki se pojavljajo in nastopajo v knjigi, lahko z gotovostjo rečemo, da je to vsaj, mislim, lahko štejemo knjigo za autobiografijo. No, torej, pravim, najobsežnejši prevod Zdenki Sirajnik, žal mi je, da recimo se ni v svojem času kaj bolj posvetila še naprej prevajanju Albinih del, namreč noben njen prevod Alme ni šel v knjižni obliki. Ne? Je pa interesantno, recimo meni je bilo, da sem v tej Sirajnikovi zapuščini našel prve prevode odlomkov iz Almine autobiografije, ne? Ki smo izdali nekaj 20 pod slovenskim naslovom Sama. Ne? Se pravi, da je poznala to tvorino. Skratka, ja, še pa moram povedati, seveda profesor Sirajnikova je bila profesorica nemščine, tudi in slovenščine, ne? In hočem pa povedati, da je torej tipkala, prevajala je iz rokopisa. Te je to pisala v neke take bloke, oziroma, kako rečemo temu, koledarne, take bolj obsežne, ne? In to zrebo pisalo, še jaz znam tako nemško, sem to z lahkoto bral. Ne? No, Sirajnikova je verjetno s tem delom, s prevodom tega dela zaključila nekaj leta 73, saj tako je skrila po temnih opaskah. No, potem pa pač očitno je nastalo nekaj fotokopij tega tipkopisa, no in preko tega enega izvoda se torej jaz prišel do njega in potem se je zgodba začela odvijati, kako sem povedal. Moram pa povedati še to, da leta, ne vem, 2011, kdaj je ta zgodnja prišel, no, smo se potem kaj hitro začeli pogovarjati s gospanom županom Dorinčkom, pa z Martinom, da bi pa bilo vredno, ne, tudi to izdati. Potem smo iskali razne kombinacije, no, ampak nekaj koristnega je pa iz tega dogovarjanja vendarle nastalo, prišlo. Namreč gospod Dorinček se je zauzel in je ta originalni tipkopis dal posteminjati. Namreč to je kar obsežen tipkopis, drugače bi ga potreba na roke ponovno. Še moje punce so pretipkali. Ja, ampak ne v celoti, zato ker eni stvari so... Ne. Tako. No, skratka, zadevo je potreba spraviti po primerno računalniško obliko, da potem lahko človek dela in redakcijo, in lekturo, in tak reči. Skratka, že ta predpriprava tehnična je vzela dosti časa, no, ampak vendar ne. No, in zdaj imamo torej po petih letih smo zadevo pripeljali do konca, ne? Do izida. In to je ta knjiga. In jaz bi se na tem mestu torej zahvalil mojemu družbi, da je povedla pripravljena iti v ta projekt in da je po toliko letih torej to besedilo, ki sicer literarno res ima neke vrednosti, ima pa pričevansko vrednost. Ne? Predvsem zaradi torej te druge polovice knjige, ki pripoveduje o skupnem življenju te Schreiber Gamelin in pa Alme Gamelin. Torej, knjiga je interesantna za vsakega, ki ga Alma Gamelin podrobno je zanimalo, hkrati je pa to seveda počastitev spomina pokojne profesorice Sirajnikove. Hvala lepa. Hvala lepa. Jaz bi mogoče samo še s tem zaključila, da bi se tudi ja želela gospodu Fušovcu zahvaliti, da je vztrajal pri tem, občini Slovenske Konjice in pa občina Celje, ki sta tudi izid knjige podprli, tako da smo veseli, da je to gradivo zdaj vendarle po tolikem času dostopno javnosti, da ga lahko vsak sam prebere in si tudi ustvari en del svoje slike, tudi o tem, kar je torej Teja Schreiber Gamelin pripovedovala. Mogoče samo to še kot zanimivost. Teja je na stara leta obiskovala tudi teološko in je precej spito naredila, žal in potem zdravje ni več omogočala. Je pa mogoče zanimivo to, sicer moja domneva, da so Sirajnikova, Gamelinova in dr. Steiner tisti, ki so ustanovili prvi župnijski pastoralni svet na Gomilskem.
Jaz si predstavljam, da je dr. Steiner, ki je bil v Konicah kaplan, svoj čas, takrat se spoznal se Rajnikovo, z Gamelinovo se je spoznal na Gomilskem, ker mu je nekaj časa tudi kuhala, veruk učila, koliko vem. In na osnovi teh pozitivnih izkušenj laikov je on na Gomilskem ustanovil prvi nizki pastoralni svet, ki je danes v cerkvi splošno sprejet ta oblika sodelovanja vseh. Tako da, zanimiva gospa, ne? Prav, hvala lepa. Jaz predvidevam, da se je porajalo kakšno vprašanje, je treba kaj dodatno osvetliti. Izvolite. Ja, če ne bi jaz izkoristil samo prisotnost medijev, pa bi jih zaprosil, namreč naš projekt Prostofer, ko v bistvu prostovoljci vozijo z občinskim električnim vozilom tiste ljudi, ki sami težko grejo do zdravnika, do trgovine. Zdaj imamo 11 prostovoljcev, ki so se malo tudi navadili vožnje s tem avtomobilom in so se pripravljeni vključiti, žrtva svoj čas, da mogoče malo povabimo tiste, ki bi pa res rabili takšne prevode in da to prevoze, da te malo spodbudimo, nekako so, kot bi rekel, sramežljivi in nihče ne pokliče. Dajmo izkoristiti to možnost, ker Konice so ravno toliko velike, da ni javnega prevoza, pa presneto težko je iti kak kilometr, če te recimo boli noga. Tako da bojo ob mediji to še dodatno malo enakako novičko dali. Sicer bi se pa vsem, ki ste pomagali pri tem, da smo zopet odstrli en delček bogate zgodovine teh krajev in pa tudi ljudi, ki so živeli na tem prostoru, odstrli to tam čisto skrivnosti in da na nek način damo tudi priznanje temu drugemu načinu razmišljanja, drugemu načinu dela, kot je pa tisti, s katerim se sodobna družba srečuje. In jaz sem izjemno vesel tega, da damo poudarek še kakšnim drugim vrednotam, kot pa je samo to, kar se da videti ali pa kupiti. Hvala lepa za vašo udeležbo, hvala vsem, ki ste pomagali, da smo odstrli to skrivnost, zdaj bi vas pa enostavno povabil, da na drugi strani te sobe imamo razlog, da se zaustavim, pa še kakšno besedico rečemo.